19.3.15 po kristijanskem koledarju 2015, to je Mihael Jekotrip. Spoštovane in spoštovani, vidi se, kako nesnažena je Ljubljanica. In glede na to, da spada voda med tiste bistvene elemente za preživetje, je to en dokaz več, kako malomarno ljudje ravnamo svojim planetom in s tem lastnim življenjem. Zato zamenjamo škodljiv človeški egotrip s koristnim naravnim ekotripom. Naj se zgodi takoj. Amen.